Na gitari Miran Robić, na baritonu, ne slišite, rock najvirt, sada mene pa tak s televizija poznate, Sašo Najglić. Mi smo ponovno na sejmu Kos in dobrodošli seveda v naši oddaji Polka in Majolka. Veliko nastopajočih bo danes tukaj v naši družbi, ja že prejšnji teden je bilo veselo, tudi tokrat bo in kaj ne rečem, uživajte v naši oddaji. Vse tisto, kar lahko najdete v naši oddaji, lahko najdete tudi na naši spletni strani www.polkermajolka.si, lahko si nas ogledate na Facebook profilu in še kje. In začeli bomo, ja, tako kot se za Štajerce, spodobi z litrom vina in z nami je Klemen Rožman. Daj nam še liter vina in pili
pred vrati čaka nas. Rilas praša si ga kaj spil in še kakšno govoril. Če pa po vinu zavoha nas, čuje jo cila vas. Jutri pečinke ne boš dobil, ker danes si prerespil. Daj nam še liter vina in pili bomo vsi. Daj nam še liter vina in veseli bomo vsi. Daj nam še liter vina in pili bomo vsi. Daj nam še liter vina in veseli bomo vsi. Daj nam še liter vina. Daj nam še liter vina in pili bomo vsi. Daj nam še liter vina in veseli bomo vsi. Daj nam še liter vina in pili bomo vsi. Daj nam še liter vina in veseli bomo vsi. Daj nam še liter vina in veseli bomo vsi. Ja, takole pa smo dočekali liter vina. Tako je, liter vina je bil tukaj. Aha, super. Všeč mi je ta uprava, to je, kako ne rečem, novodobna narodna noša? Mogoče novodobna, ampak narodna noša je zato takšna, zato ker študiram gradbeništvo, ukvarjam se z glasbo, pa smo rekli, dajmo nekaj to skombinirati skupaj. In imam en del, imam Iver Cuga od gradbeništva, en del pa od glasbe, tako da to je to. Ok, kam pa sodi Metuljček? Ja, Metuljček pa je pač, da je malo bolj fino, ne? Če smo že bolj tak, ne? Aha, super, dobro. Bomo upoštevali. Bo še kakšna pesem nova? Seveda, pride približno čez mesec dni nova pesem z naslovom Kuhala in prala, likala mi boš. Ja, dobro. Če se bo kakšna našla, seveda. Seveda se bo našla. Tudi nove punce morajo delati, danes ni druge. Dobro, ok. Veliko sreče pri iskanju punce, hvala lepa. Ok, tudi tebi hvala. Takole, dragi moji, zdaj smo bili, povabil nas je Rožman na liter vina, dobili ga nismo, mogoče drugič, pa gremo k enemu, bom rekel, zelo pristnemu ljudskemu godcu, ki ga vabim kar tukaj v mojo sredino. Joža, izvoli. Je takole, Joža, kako smo? Jaz sem ljudski godec, Joža. Sem vodja ljudskih pevcev, veseli prijatelji, drugače. Danes pa sem prišel sam. Danes si pa sam prišel, zakaj? Tak se mi zdi, da se pač kot ljudski godec sam predstavim. Super, bomo zdaj eno zašpilal pa eno zapel. Tako, kot ste rekli. Ja. Katera bo to? Prva bo, zato se boš vrnil mogoče nekoč, vokalno in pa instrumentalno. Druga bo pa, bodimo vsi prijatelji. Tista, ta druga mi je najbolj všeč. Izvoli. Skoraj pozabil našo goro, lepote te zemlji izbrisati moj, zato se boš vrnil mogoče neko. Lepote te zemlji izbrisati moj, zato se boš vrnil mogoče neko.
in želi si le eno. Nekaj ljudskega je bilo tole, sedaj pa gremo k mlademu in debutnemu pevcu, ki smo ga v naši vdaji že nekajkrat gostili, ampak ga ponovno vabim na oder. Izvoli. Benjamin, kako je? V redu. V redu, kaj si danes na svojemu kupo? Nič.
super. Kar tako naprej. Kaj pa nam se daj predstavil? Dve muzike. Če povem pošteno in nogomet. Če povem pošteno. Super, izvoli. Še vedno tukaj na sejmu Kos, tukaj, kjer se marsikaj dogaja in tukaj, kjer poteka snemanje oddaje Polka in Majolka. Takole ob zaključku tega sejma, ob seveda vzdušju tukaj le v srednjem prireditvenem prostoru, nekaj ljudskih godcev, nekaj ensamblov, nekaj pevcev in takole bomo počasi zaokrožili tudi ta sejem tukaj v Lenartu. Nikar ne pozabite, dragi moji, na našo spletno stran www.polkenmajolka.si, kjer si lahko ogledate vse tisto, kar si želite, vse tisto, kar rabite vedeti o naši oddaji. Še enega ljudskega godca pa imamo sedaj tukaj na odru. Z nami je Jože Gostiša. Trenutke, hvala za lep ta večer,
zato znaj zapoj bo prav si, naj pisem domača zveni. Hvala za lepe trenutke, hvala za lepa večer, zato znaj zapojmo prav si, naj pisem domača zveni. Z vami lepo se imeli, vrnite se, vrnite se, me dobre vesele ljudi, ki radi zapojemo vsi. Na svidenje, med svoj smo vam peli igrali, z vami lepo se imeli, vrnite se, vrnite se, me dobre vesele ljudi, ki radi zapojemo vsi. Vsi dobre volje, v srcu veselje, srečno prijatelji. Vsi dobre volje, v srcu veselje, srečno prijatelji. Srcu veselje, srečno
osvežitev si želite, v bar Naomi odhitite. Verjetno najcenejši bar v mestu, na Tržaški cesti 23 v Mariboru. Osvežilne pijače, okusna kava in alkoholne pijače. Prijazno osebje. Posedite lahko tudi na veliki terasi, nazdravite pa lahko tudi v notranjosti lokala. Dobimo se na kavi v baru Naomi na Tržaški 23 v Mariboru. V njihova polna življenja je zarezala huda bolezen. Pomagajte jim nazaj v življenje in podprite pilotni rehabilitacijski program za bolnike s krvnimi raki. Pošlite Zdrav 5 na 1919. V Šentilju na Mariborski cesti 43 vas pričakujejo v prelepem ambientu pizzerije Paviljon. Nudijo vam več različnih vrst odličnih pic iz krušne peči. Svojim strankam pa pripeljajo pico tudi na dom na relaciji Pesnica Kungota Šentil. Za vas so odprti vsak dan med 10 in 22 uro. Lepo vabljeni v pizzerijo Paviljon v Šentilj. Modra jeklenka, modra odločitev. Najbolj ugodne jeklenke za samo 18,95 evra. Za področje Štajerske, Koroške, Prekmurja in Prlekije. Pripeljemo vam jo tudi na dom. Pokličite nas na 051-605-314. Veselimo se sodelovanja z vami. Modra jeklenka, modra odločitev. V njihova polna življenja je zarezala huda bolezen. Pomagajte jim nazaj v življenje in podprite pilotni rehabilitacijski program za bolnike s krvnimi raki. Pošlite Zdrav 5 na 1919. Takole, nekaj smo sedaj slišali domačega, še nekaj gostov prihaja tukajle na naš odar, tukaj v našo družbo in Frančekovi godci so naslednji, ki prihajajo tukaj na naš odar. Dajmo en aplavz za Frančekove godce. Thank you.
Takole, mi se počasi približujemo zaključku naše oddaje, zaključku našega gostovanja tukaj na sejmu KOS. Ampak sedaj na odr vabim pa novi duet, ki ga bomo danes v oddaji seveda tudi prvič gostili in z nami je duo Akord. Je takole, duo Akord, odkot prihaja? Ja, mi to smo čisto z različnih koncev. Jaz iz Koroške, on pa je od tule. Aha, on ni od tule, on je tam še naprej, ja, dobro. Kako se zdaj ujame ta Prlek pa Korošica? Pa če super, enkrat. Res? To funkcionira? Funkcionira. Super, pa poslušajmo, kaj nam bosta povedala duo Akord. Mlada Urška, umila je srce.
Moji, ob zaključku vam bomo sedaj poklonili pa še en prav zanimiv bend, še ne ljudske goce, z nami so Žlahta bend. Ja, takole, in Žlahta bend so z nami, kje ga imam? Tukaj ga imam, tukaj ga imam. Kako smo? Super. Zakaj Žlahta bend, povej mi, mislim, kako je s tvojo žlahto, vse vredi? Mitja, če zdaj pogledaš na odro, sama Žlahta, kam se obrnem, ne. Tukaj na levi, to je moj oče, ki je v 82 letu, pa se še dobro drži, še sam hodi. Tak da, ni panike, no. Druga... Sami stojite na odru. Ja, do zdaj še dobro. Super, enkratno, bravo, ne gremo naprej. No, pol tu na levi je moj svak od moje sestrične mož, Jožek Habjanič. On ima vedno probleme na špilu, vedno kabel za kitaro išče. Super, odlična kitara. To ti je žena dala 100%. Ja, gremo naprej. No, tu na moje desni je pa Martin Pernek, Altina po domače. No, on pa ima vedno kitaro zraven, pa nima problemov s kabli. S čim pa imaš ti probleme? Jaz pa imam probleme, kdaj sem preveč žveplan, ne najdem pravega dura. Super. In to je prava Žlahta bend. No, tako kot smo se že na začetku predstavili, res smo Žlahta bend. In smo ena redkih Žlaht bend, ker se nič ne kregamo. Takole zdaj pa, ker je danes tukaj sejem, ne, sem pa slišal, včasih so bili na sejmih, so tudi imeli dost domačih živali, ne. In med njimi, če omenim domače živali, tu spadajo tudi krave, ne? Ampak ne krščene, glejte. In na enem gorskem pašniku so se pasle krave, ne? Spodaj so bile krave, gor na malo više so pa bili biki. Je bil 20-leten bik, 30, 50 pa 80-leten bik, ne? In oni komentirajo, pravi 20-leten bik, fanti, gremo dol vse krave nategniti, ne? Pravi 30-letni, ne, gremo dol pa samo ta mlade, ne? Pravi 50-letni bik, če bi kaj rade, bo že gor prišle, ne. Pravi 80-letni, joj, že grejo, bežmo. No, glejte, naslednjo pesem, ki jo bomo pa odigrali, ker je v sosednji fari pri Sveti Trojici je danes bilo žegnanje, ne. In ena mlada punca je tudi pred leti hodila na Svete gore molit, ne. In ta pesem opisuje, kaj se je vse dogajalo, ko je hodila molit. Pa gremo. Svete gore je hodila, ne zato, da bi molila, ni se bala neboga, pridno je nastavljala, ko pa mamca je spoznala, lahko ploskate, da se mamca je zlagala, očka vzel je korobač, in jo
na Šiškav gor po frač. Čerka pada na kolina, ti presvita Magdalina. Milo prosila je Boga, da bi bila uslišana. Te gore je hodila, ne zato da bi molila, milo prosila je Boga, da bi bila uslišana. Ko pa mamca je spoznala, da se hčirka je zlagala, očka vzel je korobač, pa jo nasikal gor po frač. Čerka pada na kolina, ti presvita Magdalina, milo prosila je Boga, da bi bila uslišana. Hajde, gremo malo ploskat. Tomi, delaj, hopa! Kako si ti lep, maš majčke do paro, pa dosti deklip. Hoj la riko la la li jo, hoj la riko la la li jo, hoj la riko la la riko li jo. Sem lepa, sem mlada, pa nima moža, ta krumpasta baba pa ima po dva. Hoj la riko la la li jo, hoj la riko la la li jo, hoj la riko la la riko li jo. Še tisto bo moja, ki žvižga in poje, si krate čas dela, ko sama leži. Hoj la riko la la li jo, hoj la riko la la li jo, hoj la riko la la riko li jo. Takšne zobe, kako zarobe. Hoj la riko la la li jo, hoj la riko la la li jo, hoj la riko la la riko li jo. Si misli si rajtaš, kak lepa si ti, pri svinskem korito ti glika stoji. Hoj la riko la la li jo, hoj la riko la la li jo, hoj la riko la riko li jo. Mi je žena umrla, v nebica je šla, je cokle pozabla, nazaj je prišla. Hoj la riko la la li jo, hoj la riko la la li jo, hoj la riko la la riko li jo.
osvežitev si želite, v bar Naomi odhitite. Verjetno najcenejši bar v mestu, na Tržaški cesti 23 v Mariboru. Osvežilne pijače, okusna kava in alkoholne pijače. Prijazno osebje. Posedite lahko tudi na veliki terasi, nazdravite pa lahko tudi v notranjosti lokala. Dobimo se na kavi v baru Naomi na Tržaški 23 v Mariboru. V njihova polna življenja je zarezala huda bolezen. Pomagajte jim nazaj v življenje in podprite pilotni rehabilitacijski program za bolnike s krvnimi raki. Pošlite Zdrav 5 na 1919. V Šentilju na Mariborski cesti 43 vas pričakujejo v prelepem ambientu pizzerije Paviljon. Nudijo vam več različnih vrst odličnih pic iz krušne peči. Svojim strankam pa pripeljajo pico tudi na dom na relaciji Pesnica Kungota Šentilj. Za vas so odprti vsak dan med 10 in 22 uro. Lepo vabljeni v pizzerijo Paviljon v Šentilj. Modra jeklenka, modra odločitev. Najbolj ugodne jeklenke za samo 18,95 evra. Za področje Štajerske, Koroške, Prekmurja in Prlekije. Pripeljemo vam jo tudi na dom. Pokličite nas na 051-605-314. Veselimo se sodelovanja z vami. Modra jeklenka, modra odločitev. V njihova polna življenja je zarezala huda bolezen. Pomagajte jim nazaj v življenje in podprite pilotni rehabilitacijski program za bolnike s krvnimi raki. Pošlite Zdrav 5 na 1919. Časih samo naročil trav. Prav tako, ko v življenju se nam godi. Zdaj sonce, zdaj dež, obarvata naše dni. Drobne stvari, tiste vsakdanje. In mnogo več je vredno besed dejanje. Droben poljub, nižen objem, ni se povin.
Ja, takole, ob zaključku naše prve oddaje smo vam priskrbeli Šank Kvintet. Kje smo vas našli? Tam za Šankom, a ne? Normalno. Šank Kvintet za Šankom, pa dobra družba v Šotoru, se pravi v Celjtno, tako bi lahko rekli, malo par kilometrov naprej, ampak smo v Sloveniji takole lepo pozdravljeni v imenu ansambla Šank Kvintet. Hvala lepa, da ste nas povabili, v bistvu vsi vi in seveda tudi tebe, Mitja. Hvala, da ste prišli. Seveda pa Šank Kvintet, odkot prihaja iz različnih koncev Štajerske? Ja, iz cele Štajerske v bistvu. Ne. Šank Kvintet smo doma v, lahko rečemo, kar v Slovenskih Goricah. Dobimo se pa v Spodnji Kungoti, tam je pa naš sedež. Super, ja, ja. Tam vadite ali še kaj drugega? Vadimo, vadimo in to zelo, zelo, že skoraj 20 let. Že skoraj 20 let. Kdaj bo tista 20-letnica? Ja, to pa bo naslednje leto, drugo leto. Se pravi, naslednje leto Šank Kvintet praznuje okroglo obletnico 20 let. 20 let! Dajmo en aplavz za Šank Kvintet, seveda, ja. 20 let Šank Kvinteta, bo kakšen koncert? A seveda, in imamo tudi željo, da vas povabimo in da to združimo prijetno s prijetnim, kajti to je naš moto. Prav gotovo. Jaz upam, da bomo do takrat slišali še kaj novih melodij. Zagotovo, zagotovo. Tudi naš kitarist zdaj pripravlja ravno kar ima svoj projekt. En aplavz za našega Mičota. Mamo, moram povedati tudi našega ne najmlajšega, zdaj več ni najmlajše, ker imamo še mlajšega člana od njega, ampak imamo perajt nekaj za njega. Je pa naš kitarist sicer to napisal, to pesem in upam, da bo ogledalo luč sveta do konca septembra nekje. To je dobro, da imate mlajše člane, da vam povprečje ne zaide preveč v tisto starostno mejo. Ne, vse je to dobro, vete, tudi starost je lepa. Super. Takole, mi bomo zaključili tole našo prvo oddajo Šank Kvintetom. Dragi gledalci in gledalke, nekaj ne pozabite na našo spletno stran www.polkainmajolka.si in obiščite nas tudi na našem Facebook profilu Polka in Majolka. Čez teden dni spet na svidenje, odkot drugot kot tukaj, iz Lenarta, iz Sejma Kos. Prav za zaključek prve oddaje pa je z nami Šank Kvintet. Tam v gostini našo partner se bo, Šanka drži, se polno ljudi. Pri Henarci strajno vadi zdravo telo, gor se drži v kondiciji. Pri škola daro kremi, ka nastavo tršnost. Šport o gostiniški sto, mi pa atleti mi smo. Albilja, pikadoša, nam izni nogomet. Šport i gostiniški si, mi pa atleti smo mi. Nečasti, runda zleti, še kdo izgubi, pa če prosam se pravi, že drži, doping velja le ex do dna. Pri škola, daro kremi, ka nastavo tršnost. Šport o gostiniški sto, mi pa atleti mi smo. Albilja, pikadoša, nam izni nogomet. Šport i gostiniški si, ni pa atleti smo mi.